Radio Slovenija in Zrcalo dneva. Ura je 22. Dober večer. V Zrcalu dneva sem z vami Rasto Pahor. Tisoči dan vojne v Ukrajini je minil v znamenju prve uporabe ameriških raket dolgega dosega za napad na Rusijo. Kremelj navaja, da so 5 raket sestrelili, ostanki 6 pa so povzročili požar v vojaškem oporišču v regiji Brjansk. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski je ob tem pozval k vzdrževanju pritiska na Rusijo. Ukrajina je. Ukrajina ima orožje z dolgim dosegom. Poleg ukrajinskih brezpilotnih letalnikov in ukrajinskih raket Neptun imamo zdaj tudi sistem ATACMS in čisto vse bomo uporabili. In mi vse to bomo uporabljati. Ruski predsednik Vladimir Putin se na napade ni odzval neposredno, je pa danes podpisal odlok, ki Moskvi omogoča uporabo jedrskega orožja proti državi brez jedrskega orožja, ki jo podpira jedrska sila. V Washingtonu so potezo označili za pričakovano, a neodgovorno. Na napade se je odzval tudi ruski zunani minister Sergej Lavrov. Dejstvo, da je bil sistem raket dolgega dosega ATACMS ponoči uporabljen za več napadov na regijo Brjansk, je jasno znamenje, da si želijo zaustritev konflikta. Te rakete je nemogoče uporabiti brez Američanov. Evropski obrambni ministri so Ukrajini izrekli podporo. Več držav pa je v luči nedavnih poškodb na podvodnih telekomunikacijskih kablih posvarilo pred ruskim hibridnim vojskovanjem. V izraelskem napadu na jugu Libanona so bili ubiti 3 libanonski vojaki, je sporočila vojska. Že pred tem so bile tarča več različnih napadov tamkajšnje mirovne sile Združenih narodov. Ranjeni so bili 4 ganski vojaki. Izrael je za napad okrivil raketni napad pripadnikov gibanja Hezbolah. Po podatkih libanonskih oblasti je bilo v izraelski ofenzivi v tej državi od oktobra lani ubitih 3550 ljudi, po podatkih UNICEF-a je bilo med žrtvami 200 otrok, 1100 pa je ranjenih. Pogajalcem na podnebni konferenci Združenih narodov v Bakuju tudi danes ni uspelo doseči preboja pri ključnih vprašanjih. Nekaj zagona je pogajalcem sicer dala izjava voditeljev skupine G20, v kateri so izpostavili potrebo po zagotovitvi 1000 milijard dolarjev pomoči revnejšim državam. Iz Bakuja poroča Špela Novak. Pogajalci iz držav, ki se zauzemajo za ambicioznejše korake, niti niso skrivali svojih velikih pričakovanj od voditeljev skupine G20 v Braziliji. Pogajanja naj bi, tako vsaj upajo, zdaj dobila nov zagon. Medtem ko pogajalci zdaj na ministerski ravni skušajo zbližati stališča, pa na prizorišču podnebne konference, tako imenovanem olimpijskem stadionu v Bakuju, potekajo tudi številne razprave, predstavitve in druga srečanja. Posledice podnebnih sprememb, zlasti v kombinaciji z oboroženimi konflikti, silijo ljudi k migracijam. Večina je notranje razseljenih, s tem imamo zaradi poplav izkušnje tudi pri nas. Poslanci so se seznanili s predlogom državnih proračunov za prihodnje 2 leti, ki predvidevata za 17,1 milijarde evrov izdatkov ter 1,9 oziroma 1,6 milijarde evrov primankljaja. Koalicija je z razvojnimi usmeritvami zadovoljna, opozicija pa je kritična in meni, da vlada preobremenjuje gospodarstvo. Erika Štular. Poslanci so tokrat vložili razmeroma malo dopolnil, nekaj več kot 60, veliko večino opozicija. Nova Slovenija je najbolj srčno zagovarjala dodaten milijon za zagon projekta namakanja iz Mure v Prekmurju, predlagali so tudi dodaten denar za investicije v 3 bolnišnicah. SDS je med drugim predlagal dodatna sredstva za dolgotrajno oskrbo in za nakup 4-kolesnikov za civilno zaščito, saj so se med poplavami izkazali za učinkovite. Največ opozicijskih dopolnil pa tako kot običajno zadeva gradnjo ali obnovo posameznih cestnih odsekov. Koalicija je vložila le 2 dopolnili s sredstvi za štipendije bodočim učiteljem in ljubljansko onkologijo. Nemški avtomobilistični gigant Volkswagen je pristal na poravnavo s slovenskimi potrošniki, ki so vložili skupno tožbo proti podjetju zaradi afere Dieselgate. Podjetje je v okviru afere priznalo, da je v svoja vozila namestilo opremo, s katero je priredilo rezultate testiranj izpustov. V zvezi potrošnikov, ki je pomagala slovenskim kupcem iskati pravico v okviru akcije Prevara, so poravnavo označili za pomembno zmago.
Za konec zrcala dneva poglejmo še k športu. Besedo predajamo Jakobu Kuharju. Lahko noč. Velenjski rokometaši so v predzadnjem krogu skupinskega dela Evropske lige izgubili v Gudmeju z 31-21. Evropsko sezono bodo končali prihodnji teden. Podrobneje Uroš Vovk. V seštevku pol ure dobre igre Velenčanov ni zadostovalo za vsaj tesnejši izid. V prvem polčasu razlika še ni bila tako očitna, po petih golih zaostanka so slovenski prvaki v nadaljevanju zaigrali odločneje. Skok je imel odličen večer v velenjskih vratih, prav zaradi njega se je razlika v nadaljevanju stopila. 23-21 v 47 minuti nikakor ni obetalo takšnega konca. Izkazalo pa se je, da je bil gol drobeža tudi zadnji velenjski na tekmi, do konca so zadevali samo gostitelji. Končni izid 31-21 so postavili sekundo pred koncem. Po 7 golov sta dosegla Wilhelmsen in Sokolič. Danci so zmago potrdili prvo mesto v skupini A, edino točko so jim odščipnili zadnji Velenčani, ki pa bodo imeli le še eno priložnost za zmago in lepše slovo od Evrope. Prihodni torek se bodo v rdeči dvorani pomerili z Ademarjem. V Malagi je bil danes na sporedu še drugi polfinale teniškega turnirja Billie Jean King. Včeraj so se v finale uvrstile Italijanke, danes je to uspelo še Slovakinjam, ki so bile boljše od Britank. Odločil je obračun dvojic. Za finale Slovaške sta Hrunčakova in Mihalikova z 2-0 premagali dvojico Nicole Watson. Za Veliko Britanijo je že prej zmago v polfinalu dosegla Ema Raducanu, ta je z 2-0 premagala Viktorijo Hrunčakovo. Zmago med posameznicami je za Slovaško zabeležila Rebeka Šramkova, ki je z 2-1 premagala Katie Bolter. Prav tako v Malagi pa se je začel še zaključni turnir teniškega Davisovega pokala. Za domače se ni začel najbolje, uvodni dvoboj četrtfinala med Nizozemsko in Španijo je proti Rafaelu Nadalu dobil Boutik van den Zandschulp. Nizozemec je oba niza dobil 6-4. V drugem dvoboju sta se pomerila Carlos Alcaraz in Talon Grigspor. Obračun je pripadal favoriziranemu Špancu, ki je zmagal z 2-0 v nizih, v prvem tesno 7-6 po podaljšeni igri, v drugem pa 6-3. O zmagovalcu bo odločal dvoboj dvojic, ki se je že začel. Za Španijo igra dvojec Alcaraz Granoliers, za Nizozemsko pa Kolhof Zandschulp. V pokalu Evropske odbojkarske zveze so odbojkari Kamnika še na povratni tekmi izgubili s 3-0 proti Benfiki in izpadli iz tekmovanja. V Črni gori pa se je končalo Evropsko prvenstvo v šahu. Vladimir Fedosejev, ki od lanskega leta nastopa za Slovenijo, je v zadnjem krogu premagal Poljaka Šimona Gumularza, prvenstvo pa končal na 15. mestu. Naslov evropskega prvaka je osvojil Srb Aleksandar Indžić. Poslušali ste oddajo Zrcalo dneva, pripravil in vodil jo je Rasto Paho, toski mojster Jernej Pogačnik.